prometu so mi meni rekli v službi, Johnny Brzinca se je pripelil. Torej, bila sem zelo hiter voznik. To pa moram reči. Zelo, zelo hiter voznik in uživala v vožnji. Meni ni bila vožnja napor ali pa potreba. Je potreba po sprostitvi. Tudi, kadar je bilo kaj narobe, da je prišla kakšna stresna situacija ali delovna ali karkoli, z največjim užitkom sem se usedla v avto in odpeljala. A ne? Tako da... Govorite o pretekliku. Pretekliku, to je bilo v mladosti. Zdaj, moram reči, še vedno vozim, rada vozim. Povem vam, da se vsi čudijo, da pri mojih letih se jaz sama pripeljem na Krk. Še do danes me ni bilo potreba nobenega šoferja, a ne? To ni nobeno vprašanje. Vendar je pa sprememba v tiste Johnny Brzinca, zdaj bi rekla bolj spametovan Johnny. Aha, mogoče, kako, a ne? So vas pa prepričali to spametovanje? Veste, kako so me prepričali? To čutiš v sebi, namreč eno spremembo. Ampak sprememba ne izhaja samo iz voznika samega. Te spremembe, ki se pojavijo pri vozniku, so prvenstveno objektivne spremembe. Prometne spremembe, ki se dogajajo. Poglejte, ko sem jaz začela voziti se v Tacen, kjer sem tam delala, ne, s fičko tam, sem se komod pelala kjerkoli, a ne? Zdaj pa avtocesta. Popolno ima spremenjene vozna politika. Torej, ko smo mi vozili, to je bila cesta, ni bilo brzine. Danes je to brzina, druga, to, krožišča. To so objektivne spremembe. Krožišča so zelo težka za starejše. Krožišča, jaz se vozim domov vsak dan, mogoče parkrat na dan po letališki, ki je vsakih par metrov krožišče. Pa nisem najslabši šofer, pa še se kdaj zgodi, da se mi mal v glavi kakšno vprašanje postavi, a je tle ali ne. Krožišča so težka. Torej, poglejte, to so objektivni. Popolnoma spremenjen vozni režim. Torej, nova infrastruktura prometna, čist nova. Te infrastrukturi sledijo novi predpisi, nova prometna oznaka, a ne? Torej, iz tega pride pa na to osebno. Sigurno, tudi če se volja po vožnji ne spremeni, ali pa način se mora. Ker tukaj imamo pa spet, prvo so torej fizične spremembe, pa so psihofizične, kognitivne, tega je ogromno na starost, a ne? Lejte, recimo fizične. Vse orodje za vožnjo je recimo so noge, spodnji del, noge, torej okostje se spremeni, sklepi, ki lahko zaštekajo v momentu, ali hrbtenica, a ne? Potem zgornji del, ja, volana brez rok ni, pa postane rame, komolci, prsti. Ne, meni se zvijo, priznam. Vratna hrbtenica. Torej, iz tega čutiš, sam, ko se pelješ, da te zdaj zadrgne nekaj tle, nekaj tam. In ko to obenem je pa najvažnejši pri tem, ko to zagledaš, se pa pojavi strah. Strah pa ni nikoli s pozitivnimi rezultati, nikoli, v nobenem primeru, ne sem vožni. In zdaj, ker je strah, začneš razmišljati, joj, zdaj moram pa ustav, počasneje, ker nekak me je strah. Strah me je na avtocesti, bo ne jaz. Torej, včasih sem prehitela, sem mogla biti na levem pasu, a ne, do reke. Zdaj se bojim, tistega pred mano pa za mano, kdaj bo ven skočil. Zato sem previdna. Torej, motoristi, to je nekaj najhujšega za starejše. A ne? To je najhujše. In ta strah vam pa potem zabremza in pozornost. A ne? In torej, vse to, zato gledaš, moraš gledati, paziti,
da greš tudi od doma pripravljen. Recimo, moja slaba točka pri vsej brzini je pa bila orientacija. Nekdaj, ne? Ampak to mene takrat ni motilo. Jaz sem se usedla v avto, med vožnjo prižgala luči, med vožnjo zapela. Danes tega ni več. Grem od doma premišljeno, torej naredim vse na dvorišču in odpeljem. Poleg tega, včasih sem rekla, bom že šla, pa se sred poti zagledam, joj, se sem na robe zavila. Ja pa prava reč, obrneš sred ceste, ni problem. Danes moram cilj vedeti, kako bom šla. Ker s tem si zasiguram, da bom, da ne bo nič na robe. A ne? To je tisto. In zdaj pa... Samo vprašam, rekli ste, tudi če se želja ne spremeni, način se mora, ne? Način se mora. Ampak kako ste se vi soočili s tem? Kako ste, to psihološko priznanje tega? Veste kako? Ker sem ugotovila ene parkrat med vožnjo, da sem prišla v neprijetno situacijo, da se je skoraj, ali sem se skoraj pred prvega zaletela, ali sem videla, da sem, to je nevarno, prižgala klimo, joj, sem bila. Torej, včasih to ni bilo. Opazila sem na svojih momentih, torej kompliciranih. No in ko sem jaz to videla, se je začel ta strah in ugotovitev, da ne smem. Pazi, zdaj pa preračunaj, zdaj se pa zamisli. Nisi več, ni tvoje kognitivno, ni psihofizično stanje, ni fizično. Staro si. Zdaj mora biti drugače. In jaz menim, da vsak, ki do tega pride, ne, mora narediti analizo pri sebi. Pri sebi analizo, ali sem še sposoben voziti, ali nisem. Če nisem... Kako ste bi naredili to analizo pri sebi? Torej, ravno iz teh napak, poslušaj, poglej se tudi ne prehitevati, strah te je prehiteti. Počasi si to z lahkoto. Ne, to že razumem, ampak vi ste se v bistvu naredili analizo pri sebi, ste se zavedli teh situacij, potem ste pa rekli, jaz bom še peljala. Torej tako, jaz sem analizirala moje napake. Napake, na napakah se učimo. Pa sem rekla, poglej, pa sem pozabila to, pa sem ono, pa sem tamle skoraj naredila nekaj, ne, nesrečo. Recimo, danes sem šla iz garaže, imam gor hrib, vedno sem šla, mož je rekel, ti boš, dokler ne boš enega povozila, bžuk, ne? Zdaj grem počasi, sreči, cel dva razreda otročkov je šlo mem, učiteljica hitro upila, a ne? Vidite, in zdaj vem, in jaz naravno na takih le stvareh, ki je mrzda, kakšen kolesar, ker sem ob pločniku, se nekaj, tega ne smem več. Iz garaže zelo, zelo počasi, oba ogledala, levo, desno in počakati, makar na klancu. Torej, iz napak sem rekla, zdaj pa vida pamet v glavo, a ne? Nekdo se odloči, da ne bo več vozil. To je napaka. Napaka, ker vožnja je pa eno strašno sredstvo za ohranjanje aktivnosti. Tukaj, lejte, je celo telo v akciji. Fizično, umsko, moraš torej momentalno, strajno, da si pozoren, sigurnost, vse je to v tej akciji. Ne? Oči, poglejte, koliko je pri starih z očmi. A ne? Vožna nočna, to jo moramo opustiti. Jaz sama, jaz zdaj, letos mi je prepovedala, ampak jaz sem že čutila. Po noči nisem več vozila. Nisem. Enostavno pa tako rada. Sem pa taksi vzela, pa avto pustila. A ne? To vidite, to je tisto, kar je treba. In ko narediš analizo, ne končati še, ampak pomagaj si. Poišči nek, povej, tole pri meni narobe. Pa povprašaj, kako bi si ti to popravil. In ravno to, ko imate za starejše, te obnovitvene vožnje, to bi lahko vsak napravil par ur, ali jaz ne vem kako, pa bi lahko še vozil. Ljudi, ne sme star človek reči, ne morem, ne bom več sem star. Ne! To, ali pa povpraša prijatelja, a ne? To je odlično starejšim, se zato tudi zdravniku hodimo, da nam popravi kolena, a ne? Torej,
obnovitvene vožnje, nam bo pa popravil vse tista pravila, ki so bila in za nazaj in za naprej. A ne? Se pravi, način, ko ste poštivali. Ja, torej ne pustiti, ampak res spremeniti. Reč, tako od zdaj naprej. Tudi od zdaj naprej najbrž drugač jem, kot sem takrat. Ja, pa bom tudi drugač vozila, a ne? Pa drugač živim, tudi ljubezen je drugačna. Zakaj pa ne bi bil še šofer, a ne? A ne? Ja, moramo samo vzeti, pa moraš v življenju tisto, kar ti najbolje nudi. Meni brez avta, zdaj ga ne rabim toliko za sprostitev ga. Sprostitev je zdaj pri meni ta, da grem lahko sama v nabavo. Nosila bi težko, a ne? Jaz sem, precej imam jaz telo že vse renovirano, se pravim, da sem železna lady, tudi hrbtenica se štuka na kolena, kolki, vse krčte, ampak jaz v enem dopoldnevu opravim tri stvari. Sosede, ki grejo na avtobus, pa ne morejo, pridejo z eno. In vsem je žal, kako sem pustila avto, zakaj sem ono. Ne, star človek ne sme. Mora biti samostojen. Ne obremenjevati mladih, to je moje načelo, mladih ne obremenjevati to, da mi mladi sin kot šofer dober pove, tole nona ne delaš prav. To pa naredi tako. In to si pa pustim. To pa slišim doskrat, a ne? Mhm. Tako da... Se pravi, vas je v bistvu nekaj čim prometne situacije in promet vas je prepričal, torej, da ste bistvu, se pustili komandirati. V bistvu prometna situacija, potem pa moja osebna pešanje. Sej peša vse, a ne? Sej tudi moj avtiček, je ga pa imam sploh tam dol. Moj avtiček bo zdele. Tele imam registracijo junija, 22 let, ampak mene ni pustil na cesti. In zdaj vnuk računa, bo 16, da bo začel izpit in da bo še njegov. Povem pa sem še eno stvar, povejte. A ste dovolj hitri na cesti? Bla. Sej vam pravim, Johnny Brzinca, zdaj pa ne. Ampak a ste dovolj hitri? Včasih ste bili prehitri. No, ne? To ste pa krasno vprašanje. Torej, stari ljudje mislijo, da rešijo vse, ko gre 30, tam je 60. To je pa nekaj najslabšega. In jaz, če vidim koga, zmerjam ga v avtu, hvala Bogu, ne sliši. Pa dejno pet, a ne? To ni. Poglejte, Italijani so hitri, brzi. In jaz imam bolj te gene, veste, italijanske. To so hitri, brzi, pa manj nesrečno dio, kot ti počasni, a ne? Zato vam pravim, nektere obvlada strah. Recimo, jaz pa strah ugotovim, zakaj se je pojavil, pa povem, ne, to pa ne bome, ker to pa tako popravlja. Ne smemo se prepustiti temu, pa ne se prepustiti, sem star. Pa jaz imam čez 3 dni rojsten dan, pa ne... Se najboljše. Ja, se najboljše, pa je zelo visok, ne? Vsi jetri je bili moji vnuki lahko, pa je tako, a veste, pa se ne pustima, ne? Ne smemo se pustiti. Ampak kako dobiti dovolj hitrosti, da zmoreš pa peljati v bistvu s pravimi hitrosti? Ko pa? Zdaj pa vam nekaj povem, kar priznam. Zdaj na te policiji reški povedali. Nad Rekovo cesta, torej jaz se vozim že 35 let še več, a ne? Prvo smo se začeli skozi Reko. Druga olejšava je bila nad Bakrom pa Bakrcem, a ne, pride tu dol v Bakar. Zdaj pa olejšava še hujša čez tisto hribe, kjer je grozna burje, se pa strahotno bojim. Pa dol direkt k mostu, ne. Ampak, ko se peljemo tukaj ven iz reke, naprej se reče Draga, tam je pa prazno, pa cesta velika, tam, lih zanč se je pa zasledila. Ne vem, če bi povedala. Naenkrat zagledam, hitim, domov, fajst se peljem. 160. Začela sem nase vpit, vida. Veste, ker je 130, ne? Ampak šlo je, pa dol prazna cesta, pa gor poznam jo, vsako vinka, ne? To se zgodi, ne? Ampak ne, torej, da bi rekla,
z namenom, da pa moram pohiteti domov. Cilj je na drugo. Ja. Pravi, ko boste enkrat ugotovili, da ne boste šli več 90, ampak 70. Ko da domov? Da boste se peljali 70, ne pa 90. Kako boste to sprejeli? Bom sprejela. Ne, jaz sprejemam. Jaz sprejemam tudi druge stvari, ne? Recimo tudi pri fizičnih delih. Ne? Jaz, če je potrebno, sem sama v hiši, sama vrt, ne? Ko ga je treba opleti, jaz ga zdaj na stolu plenem. Torej, jaz se prilagodim stanju. A ne? Tudi recimo se ne oblečem kakšno miniko zdaj, a ne? Ker sem se moram prilagoditi mojim 84 letom, a ne? To ni mal. Tako da... Super, najlepše hvala za ta pogovor. Čakajte, še nekaj bi vam pa povedala za zaključek, to je pa včeraj. Tole je lušno. Včeraj sem bila cel dan na mednarodni konferenci o demenci. A veste, demenca pa vožna je pa tudi, to je pa posebno poglavje. Ker demenca predno jo spozna on ali drugi, naredi lahko par nesreč v momentu. Ker ne zazna niti on, niti drugi. Tako da to je bilo zelo zanimivo. No, ampak tam sva se srečala, mogoče poznate dr. Voljča. To je znan zdravnik na različnih pozicijah, političnih, vodstvenih, doktorskih. Zdaj pa v pokoju se pa silno okvarja in torej piše znanstveno dognanja o padcih starejših, ker za starejše so padci smrt. Ne? In včeraj sem mu rekla, sem kaj, jutri moram pa nekaj, sploh ne vem kaj, nekaj moram povedati, kako zdaj več ne šoferam dobro. Zakaj? Sem rekla, ja, da se spremeni, na staro se spremeni vse in spremeniti se mora, ker sprememba je agens vsega napredka, če ni spremembe, ne gre naprej. Pravi, ja, ampak veste, vidi, še nekaj se spremeni. Sem rekla, kaj pa? To, da ima naš avto zdaj vsak dan več prask, ampak jih ne naredimo mi in drugi. Takole mi je rekel, no vidite, tako je zdaj, to je pa zdaj zaključek. No in sva se smejala. Pa imaš avto praske? O, ja, to pa ima, kakšna skalo odrgnem, kaj to dol na Krku, odkrsnu sem. Potem, tudi se je že zgodila, ne, na meji, ko smo čakali, pa moram. A vidite, to je tisto. Vajena sem bila, da sem bila mlada, mlajša, jaz sem vzela tam pa hiter dokumente. Zdaj imam jaz točno prštimane. Kdaj, kako, ta dokument, ker sem sama. Pa to delam, pa avto gre v unga ruk, ne? Pa prije kakšen siten, ne ženska, moški. Pa kaj vidite eno gospo, ma pa vesele, da dela zgago, a ne? To je tako. Ja, vse zgodi, vse, zakaj de, a ne? Imela sem tudi en, no recimo, zelo mlada, maturo smo delali, in je sem morala zgodaj zjutraj, šla sem po kajuhovi, dež padal, brzina in seveda se bela nesrečo. Mela celo tlele nekaj dež. Od takrat po dežju ne vozim več. Eko, vidite, nekaj vas more udariti, da se spametujete. Tako, mislim, da je zdaj zadosta, ne? Je, lepa hvala za to.